Zavedati se moramo, da z besedo lahko hudo prizadanemo, lahko pa nežno pobožamo. Naša odločitev je le, katere besede bomo izbrali in kakšen ton jim bomo namenili. Naj bodo naše besede sklepanje prijateljstva in lepšanje našega in sogovornikovega dneva. Želim, da v srcu ohranimo slovenski jezik, kulturo in zgodovino. Iskrene čestitke vsem ob slovenskem kulturnem prazniku. Kdo zna noč temno razjasniti, ki tare duha? Kdo ve kragulja odgnati, ki kljuje srce od zore do mraka, od mraka do dne? Kdo uči izbrisati spomina nekdanje dni, brez up prihodnih oduzeti pred oči, praznoti ubežati, ki zdanje mori? Kako biti hočeš poet in ti pretežko je v prsih nositi, ali pekel, ali nebo? Stanu se svojega spomni, trpi, brez miru. Ali bo kal pognalo seme, kdor ga seje, sam ne ve. Kdor sadi drevo, ali bode zredlo veje, sam ne ve. Se pod stropom neba trudi let in dan nomad, ali ob koncu leta bode kaj prireje, sam ne ve. In kupec po svetu hodi, ali pa kaj dobička bo za blago, kadar gotove denarje šteje, sam ne ve. In vojščak, ki ga trobenta vabi med kanono ogrom, kaj plačilo bo vročine, ran in žeje, sam ne ve. Lej, tak pevec teh gazelic, ali jih bereš ti ali ne,
ali pri njih srce ledeno se ogreje, sam ne ve. In ali veš, da ti ga vnemaš, ti mu pevski ogen daš, ali se smel bo razodeti vsaj pozneje, sam ne ve. Popusti posvetno rabo, orglarček, in gre v puščavo. Tam prepevat Božjo slavo, svoje citre vzame s sabo. Pesmi svoje med sto glasne v gozdu zliva ptiče v kore, od prihoda zlate zore, dokler sonca luč ne ugasne. Ali veselje v srcu utoni s časom mu zapetje slavcev in vseh gozda prebivalcev, ker vsak svojo vedno goni. On ob drugi si pomladi zbere ptiče mladokljune, jim prebira svoje strune in jih raznih pesmi vadi. Kosa trdokljunsko dete od preljubga Avguština, velkoglavega Kalina nauči pet pesmi svete. Zmerom svojo goni slavček, zmerom od ljubezni bije srcu sladke melodije, toži ga Bogu puščavček. Lej, Kalin debeloglavec, trdokljuni kos je svoje pesmi pustil, lepše poje, podučit ne da se slavec. Al Bog slavca ni posvaril, le posvaril je puščavca. Pusti peti mojega slavca, kakor sem mu grlo stvaril. Pel je v sužnosti železni Jeremi žalost globoko, svojo pesem je visoko Salomon pel od ljubezni. Komur pevski duh sem vdihnil, žnim sem dal mu pesmi svoje. Drugih ne, le te naj poje, dokler da bo v grobu utihnil.